novo leto, frišno leto, sveže leto, 22 je tukaj. Priznajte, koliko od vas je že si oblikovalo za obljube, novoletne za obljube. A veste, da statistično približno 11 dni trajajo naše novoletne za obljube. Na zdravje, na novo leto, na nove energije, pa tudi na vaše zaobljube. Jaz sama jih za prvega nikoli ne sprejemam, ker sem preveč lena, da bi jih nekako v tem zimskem času, ki je ravno moj čas, nekako izvrševala in realizirala. Moj čas, ko je sprejemal moje zaobljube, je moj rojstni dan, kar je pa pozno poleti. Tako da vsem nam in vam kličem na mnoge srečne, vesele, radostne trenutke v tem novem, svežem, en dan, starem letu. Ne ustrašite se novih izzivov. Ne predajajte se malodušju, slabi volji in pritoževanju. Nima nobenega smisla. Nazdravite si in poiščite tiste drobne, lepe, majhne trenutke, ki vas delajo srečne, radostne, v okviru katerih lahko najdemo tudi svoj nek višji smisel, kjer si lahko na današnji dan oblikujemo neke določene cilje, ki jih želimo mora biti doseči, vendar ne preganjajte se, vse veste, kjerkoli delamo prisilo na neke svoje odločitve, sve, ko prej bo prišlo tudi do kakšne samo sabotaže, a o tem mogoče da je dobič v nekem naslednjem srečanju. Za sedaj srečno, mirno, zdravo, zadovoljno, tole novo leto, ki se je danes začelo. Zagotovo bo spet veliko nekih preizkušenj, nekih testov za vse nas, pa vendar, nadajmo se, držimo solidarno skupaj, bodimo tovariški, bodimo sočutni, bodimo ljudje, človek človeku, da smo skupaj v vsem tem sedanjem trenutku in vseh ostalih 364 dni, ki pač sedaj nam sledijo in kreirajmo takšne trenutke, takšne dneve, takšne tedne in mesece, da ko se bomo srečali na Silvestrovo leto 2022, da bomo lahko rekli, bilo je odlično, srečno in vse dobro.